Servus. Ich stehe immer so busliert. Ja. In der Phase, alle Laden, alle Autos. Konstruktion muss man einfach postat. Du musst mal Fulbo-Jazz. Ech, der neue Slabsche, ich nehme auf den Mutschis noch weg, schlecht. Es ist aber zu schön, es ist doch nicht so Torte dubbel. Der Rekord hat eine Torte dubbel. Es ist mir, da bin ich Torte. Pred 14 dnevi smo obiskali Mitjo Bokuna, ki nam je narisal res hud strip o zgodovini naše legende. Vsak ga lahko dobi za domov v obliki res hudega koledarja. A o tem, kje in kako se ga dobi na koncu nove epizode. Zdajle se vračamo v delavnico CRC, kjer so na pomoč prišli trije prav posebni modeli. Ej, živeli. A ste prišli delati, man? Ja, ne vem. Nekaj ste zmrzneni. Prejšnji sem onega gledal, sem vedel, da sam nekaj tekal od zunaj, neke čvapčiče, tako da. Ena pašno epizodo si pogledal, ja. Viš, zdaj pa ni glih cajt za ponos rova. Tak, zdaj pa se je 1 uro, pa 15 skrivaj vrtni uti, pa se delaj, da imaš delo. Glej ti lepoto! Od zotraj pa neverjetno sočno. Še vedno lahko nekaj vržemo na žar! Jaz sem 3 delavce pripelil. Zdravo. Zdravost. Iščemo zaposliti. Ja. Nekaj smo na študentu videli, pa smo prišli, zdaj pa ne vem. To je 50. Najbolj pomemben človek Kozjanskega. Ne vem, če je dosti več ljudi, ki 50, ampak tam nikje. Ej, to je Sašo, eden najbolj konkretnih Gorencev. Njega pa itak ne razumeš. Živjo, rekel, če vreš, to je pa res. Ej, to je to, ne? To je to. Naslednji teden na cesti. Moj... V tej fazi lahko ali ladje ali avto. V tej fazi se lahko odločimo. Zdravo. Zdravo. Močen sliče. Tam je, nej. Zdravo. Živjo. Kaj bomo naredili, oziroma boste naredili? Krserijo damo gor, to je. Konstrukcijo moramo najprej postati. Ok. Ker v tovarni pač so imeli ene priprave, ki se jim reče stajce. Na kjere so oni naložili vse, da so potem se švasa skupaj, mi moramo pa nekaj podobnega narediti. A je kdo od vas, ki viš z urodjem drugač tako, ki sem obladal izdelek? Urodje, to zdaj kar tako na široko. Tudi je kar dobro. ja, mislim, da... Ne. Če ima urodje za slonko, pa kamera je, pa stativ, pa je urodje, smo to obšli. Smo? Ton? Teče. Kamera? Teče. Fukanje take ena. Se pravi, rabimo 4 podporne palce, ki bojo višina. Te morajo biti dolge 121,5. Ne, 121,5. Jaz bom nadzorni. Celec, ti si zvišni. Jaz bom nadzorni. Milo delo. Nadzorni. Ok. To boš bo ful bo čas. A boš ti da za cak. Kaj, daj ti, če si, vse si tle. Jaz levo roko ne moram. Ne, drži. Ne, ti si nadzorni, ti si delo. Tako, da si pustil svoje delovno mesto, tako je sve šlo narobe. Si kdaj razmišljal o karjeri v... Cahnanju. Odkar delam stav vsaki dan. Ej, pa Monika, ti veš, da so ti? Tadi? Ja vem, to so mi. Alkoholiki. Zdaj, za vikend smo bili gor na kopah, pa en iz 4 prive, pa en tip reče. Tebe, čak, hoperhoster, ne? Ej, odrizati treba. A bo to kdo profesionalen, tako ni dobro, bo zdaj v mjesto mogel. Ne, kar odrešte. Kdo si upor? Kar odrešte. Čala na očala. Zdaj pa kaj naredimo? Delamo to steno, ne? Eno po eno, daj pogledaj. A je to orodje, kako bomo pravili? Ja, nekaj tega. Fantastično. Eno pa po eno pripravi. To pa je prim, da na okrem ušla. Jaz sem tako vzburjen, da... A je to normalno? Šla šajba. Bolj nežno. Pičke. Kole bomo naredili, je tako konstrukcija enostavno. Ja. Ko bo kole stala na unji strani isto, pa še med sabo jo bomo povezali. Ok. Ko je te, ko ste zdaj rezali, so pokončne. Tale. Lačno. Pa tale sta ležeče. Sta v bistvu še nekaj avta. Če vrame en kol. Švercate eno stvar. Ne rabimo. Ja, da ti bo. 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 Ja, da ti bo.
Fajn je, da imaš en avto, ko je folk bolj zanima avto, ko pa kdo je noter. To pa je to, 65-letnik, ne me jame. Pa ti Romoni, pusmo. Pusmo to. Daj se vleži, da vidimo koliko ljudi bi te vredno šlo tu spodaj, če se odločim za to varianto. To znaš vasa? Ne sem to grepil. Kaj? Ne sem to grepil. Lahko rasnoneš pištolo na ploščo, ja. In da bi so pol samo obluki, samo vlečeš počas. Aha, ok. Že, to mi se postoje, da se vse sam dela, žico dodajam, vse sam. Za prvič je odlično naredil, le, še dva. Malo slabš, kot ta prva, ampak vse dobro, no. Še ne pet časov, pa je profesionalc. To je tok debel, da je grozen. Zdaj se šumim. Oh, fuck! Jaz nam tega dela več. To je grozno. Res se šumim, stari. Eh, to je najslabše. Jaz nimo bomo čisto več, lej. Jaz se strijem. Nekaj ne rečem. Zdaj bo končno kombi začel dobivati podobo. Zdaj, da glik lepo sede, bo pršel do sem, ne? Lepo sedi na njemu gor. Tele ga moramo samo malo zožiti, da bo šla stena bolj noter, tukaj lahko vidiš. Da ga prsmon. To je to. Najbolj pomembno je, da verjameš, da se bo to naredil. Moš tle noter verjeti, da bo to skupaj stalo in potem bo. Danes sem jaz pa Grega delal. Stalo je pa vse v kotu sedel pa čeblal. Lej. Ne, jaz sem vredil, jaz sem fajn. Pa še probal se stvari, ki jih prej niso, so bili kar pogumni, moram reči. Dva sta si celo očala snela, da ne bo ta videla, ko ta naredila. Meni je bilo ful fajn. Do tega, ko smo to sestavljali, najbolj kompleksna stvar, ki sem jo sestavil, je bila IKEA marca, tako da, to je kar step up. Ja, tudi je res en taki bully, ko te prisili v to, da delaš stvari, ki jih nisi hotel. Ja, bully je res pravo osebo, s kjer bi ga opisal. Ne, zdaj se pritožujem, s to, ker niso torte dobili. To me zaščite. Da rekel, da imam torte dolgo. Jaz zmed, da bi torta. Odpre se! Ej, ful fajn, ful hvala, da ste nas pobil. Če rabite še kdaj, da pridejo strokovnjaki kaj pomagat, sam povejte, za se nam prijel. Vam damo kakaj kontakt, od takih strokovnjakov. Preživeli smo napadke čaholikov in kar je najpomembneje, kombi končno dobiva nazaj staro obliko. Naslednjič se gledamo spet čez 14 dni. Naj vam nova epizoda ne uide, takoj se naročite na YouTube kanal. Aha, se res, Beer Bully koledari. Od srede popoldan naprej vas čakajo pri Španu na Brezovici. Več informacij na naši Facebook strani.